Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o eni zelo lušni tematiki in sicer o financah. Kot podjetnik morate zelo dobro razumeti finance. Kdaj ste profitabilni, kdaj niste, kaj je dobiček, marža, razlika v ceni, fiksni stroški, variabilni stroški, amortizacija, davki, kaj predstaviti potencialnim investitorjem, da dobite investicijo, tako. Malo se bomo o tem pogovarjali, ampak za začetek se bomo obrnili eno zelo osnovno tematiko in sicer kaj je razlika med variabilnimi in fiksnimi stroški. Ker to je zelo pomembno za razumevanje recimo nekih osnov, da boste potem lažje znali zračunati tudi strošek vašega produkta, storitve oziroma lastno ceno, na podlagi tega tudi prodajno ceno in pa tudi razumete malo ekonomiko poslovanja, kako se spreminjajo stroški čez čas in take stvari. Tako da gremo kar na začetek. Kaj so to variabilni stroški? Jaz bom zdaj tako malo na hitro pisal, ker razgrado pišem, ampak ja, tukaj recimo damo variabilne stroški. Variabilni stroški so v bistvu stroški, ki se spreminjajo z prodajno količino. Najpogostejši variabilni strošek za neko trgovinsko podjetje je sam strošek proizvoda. A ne? Če prodam 10 proizvodov, ne, pa če me stane en proizvod 2 evra, je potem skupni variabilni strošek 20 evrov. Medtem ko fiksni stroški, ne, fiksni, pa ostanejo isti ne glede na število prodanih proizvodov. To so ponovadi najemnine, to so ponovadi neki pač fiksni stroški, ki jih rabiš, ne, za kupi programov, najemnine, najem avtomobilov. Karkoli je pač nek strošek, mesečni strošek, ki se pojavlja vsak mesec, ne glede na to, a mi prodamo nič ali 100. A ne, enot. In to je strošek, fiksni strošek, ki bo v vsakem primeru nastal. Medtem ko variabilni stroški so pa stroški, ki nastanejo samo, so pa direktno povezani z številom proizvodov, pa z številom enot, ki jih prodamo. Naprimer, to so proizvodni stroški, to so delavci, to so surovine, elektrika, se pravi, več ko proizvedem, višji bo ta strošek. A ne? In zakaj je to pomembno, da razumemo, boste pa zdaj videli. Ne? Se pravi, če ločimo variabilne pa fiksne stroške, recimo, da proizvajamo nek proizvod, proizvajamo neke flaše, karkoli. In recimo, da nas strošek ene flaše, materijala, znaša približno 2 evra. Ne. Potem imamo strošek elektrike, recimo 50 centov, ne. Pa imamo strošek zaposlenih, da naredi eno flašo, ne vem, 1 evro. Ne. Pa imamo še ostale variabilne stroške, ki bilo bili, ne vem, embalaža, pakiranje, karkoli nam pade na pamet, če recimo še 50 centov. Se pa skupina znaša variabilni stroški 4 evre. A ne? To pomeni, če prodamo eno enoto, nam nastane za 4 evre stroška. Naredimo pa prodamo. A ne? Tukaj bi bilo še vključno stroške prodaje marketinga, pa bomo zdaj poenostavili. Če jih prodamo 10, imamo 40 evrov, 100, 400 evrov. Medtem ko fiksni stroški, recimo, da imamo najemnino za, pa bomo zdaj res mehne cene govorili, zato kar pač poenostavljamo, da imamo najemnino za pisarne 100 evrov na mesec, potem imamo najem nekega stroja 50 evrov na mesec, ne. Pa imamo v bistvu, ne vem, nekih zakup programov, nekih, ne vem, 600 evrov na mesec, pa najem, ne vem, česar kol, nas pride 600 evrov na mesec, ne. In zdaj, če to se štejemo, imamo skupaj fiksnih stroškov 350 evrov, a ne. In zdaj, teh 350 evrov imamo mi več ali manj skoraj da ne vedno, ne glede na to, a proizvedemo nič, ali 10, a pa 100. Seveda se lahko tudi fiksni stroški večajo, ker imajo te fiksni stroški neko omejitev. Recimo, da nam to omogoča maks proizvodnjo 1000 kosov na mesec. Ne? Če bomo hotel več, bomo najbolj žabili večje pisarne, večje prostore, proizvodne kapacitete in potem gre tudi fiksni stroški lahko narastejo. Ampak do te meje se pa zgodi kaj? Več, ko prodamo, manjši je ta strošek, fiksni strošek na enoto. In tudi to je treba vključiti, se pravi, v končno, v lastno ceno proizvoda. Lastna cena proizvoda je, koliko nas stane, se pravi, ta proizvoda ga proizvedemo. A ne? In pa v bistvu ta strošek na enoto pada z količino, ki jo mi prodamo. Se pravi, recimo, da mi prodamo 10, a pa proizvedemo in prodamo 10 enot na mesec, nam je v primeru 10 enot, bomo dakle 10 enot, je ta strošek na enoto zelo visok, je 35 evrov, ne? In ga bomo sešteti, recimo, da nas potem končno proizvod stane 39 evrov, kar je zelo velik. Ne? Če pa mi proizvedemo maksimalne kapacitete, ki so 1000 enot, ne? In damo to, deljeno s 1000, je bo to 1, 2, 3, je pa samo 35 centov ta strošek na enoto, ki ga mi moramo dati zraven, ker bomo pokriti tudi fiksne stroške. A ne? To pomeni, da v tem primeru nastane proizvod 4,35 evra. Zato je pomembno, da razlikujete med fiksnimi stroški pa variabilnimi stroški, ker variabilni stroški so takoj zraven, ne?
Fiksni so pa v bistvu so podvisni od količine enot, ki mi prodamo in padajo na enoto za količine več, kot prodamo. Do neke meje, potem se bomo pa širiti, večati fiksne stroške, zakupati nove programe, večje pakete in potem mečka naraste, ampak še vedno je se drugače obnašajo, ne, kot variabilni stroški, ker tukaj pa nijem ok spreminjati, češ prevejo 1000 enot, boš pač mogel kupiti toliko materijala in toliko bo to koštalo. Ne. In šele, ko to oboje komponiramo, variabilne in fiksne stroške, lahko pridemo do lastne cene proizvoda. In podlagi tega lahko potem določimo prodajno ceno, ampak o tem se bomo malo več kasneje pogovarjali. Ne. Kaj so še neki primeri fiksnih stroškov v podjetništvu? Naprimer, če imaš lokal, je fiksni strošek najbrž najemnina, pač to moraš plačati. Fiksni stroški so tudi vse položnice, ki jih imaš. Se pravi, mečkan so sicer variabilni, ne, več vode, ki porabiš, pa elektrike, več boš plačal, ampak so tako zanemerljive te razlike, da lahko skoraj reče, da so fiksni stroški, ker veš, da boš imel toliko pa toliko strank, razimo, da je to 200-300 evrov na mesec, ne, je lažje, da to fiksne potem noter. Fiksni stroški so potem tudi kakšna amortizacija, recimo nekih mašin, kaj to je, bomo se potem kasneje pač pogovarjali. Ne. Med te variabilni stroški v lokalu je pa pač strošek piva, ki ga prodaš. Strošek sladoleda, pač proizvodov, ki jih prodajaš, kaj je še variabilni strošek. Zdaj delo je tako malo. Ne. Na neke osnove je lahko fiksni strošek, če imaš lokal, ker pač veš, da mora biti vsaj en zaposlen. A ne. Potem pa tudi malo narasta, z več stran, ko imaš, moš mogoče potrebo po več zaposlenih, ampak spet ne moreš, odvisno, če štuka za študenti, odvisno, kako delaš. No. To je malo tako vprašljivo, je fiksni ali variabilni strošek, sploh v lokalu, ne, ker če gledaš, da lahko za študenti štukaš po parih urah, je lahko tudi delna variabilna, ampak v čim primeru, če ti nekoga zaposliš za polni delovni čas, pa imaš potem enega pa dva zaposlena, je pa to zelo hitro fiksni strošek, ne, ker ga moraš plačati plače, ne glede na to, nujno, a ga boš potem v celoti porabil ali ne boš, ne, on mora biti, če ga zaposliš za 4 ure, 8 ure, pač določen strošek, koliko bo to koštalo. Ne glede na to, boš imel potem ti trikrat več strank ali ne, ga plačaš. Ne. Tako da, a razumete, fiksni stroški so in vedno bojo, ne glede na to, boš ti ful prodal ali nič, ne, se malo lahko to nadzira, če si pametni, pa postopoma rasteš. Ne. Medtem, ko variabilnico pa izključno odvisni od tega, koliko ti prodaš, ne, koliko si kave porabil, koliko si mleka porabil, a ne. Take stvari. Tako da, ko to razumete, gremo lahko naprej. To je to za to predavanje, se vidimo v naslednjem, vse veste, sandimuhlič.si pa kaondomu.si. Gremo.